Predstavljam zelo Škoda Octavia za 158 tisoč prevoženimi kilometri. Zada levo, zmetim blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana, zada desno, zmetim blažilnik v odličnem stanju, zadnji izpušni lonec brez korozije in brez poškodb, rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščitne podvozje na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, sprednji odbijač brez praske, brez poškodb. Zatišje spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 3 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Zatišje zadaj levo, brez praske, brez poškodb, pneumatika pa ima 3 mm profila, zadnji odbijač je nepoškodovan. Zatišje zadaj desno, brez praske, brez poškodb, pneumatika pa ima 3 mm profila, prag na desni strani vozila v odličnem stanju in še platišče je spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 3 mm profila.